Ti, nikaj travo ne bom mogla, bom pa z veseljem dala vse od sebe, ko znam. Demonu, ki biva za očo, Seveda si božanska, no. Širokega duha in inspiracije. Ljubljana, Zagreb, Dunaj, podeželska gnezda, polna zavisti, borbe za veljavo in površnosti. Evo, ksi rečeno. Popust. No, povedi, kaj ima Jaz mislim, da je hotel sem manj teatra. In kako se to počne? Mislim tako, če si v teatru, kako se to pol dela? Na Zatomi bil je diametralno nasprotje mojega idealnega moškega. Majhen in suh. Ljudje so bila za glavo večja od njega. Ampak na odru je zrasel, postal je močan, nevaren. In vendar zaščitniš. Ok. Ok, stop. Super. A kaj boli? Ne. Je to tem tam bolje, no? Veš, da tam prav mora bolje? Mi trpimo. Mi trpimo. A ti tudi da trpiš? Niti ne. Ne, ne. Po škodu bi ti dal za mora malo bolje? Ne, to da še nalaj nazaj. A ne? Ona to dobro je. Pet za tja. Verjetno sem bila za glavo večja od njega, ampak na odru je zrasel. No, tole gre vam črtamo naprej. Razumela sva se intuitivno. Jaz nisem razumela japonsko. Jaz nisem govorila japonsko. On pa samo japonsko. Je pa saj sem. Ženska mora biti upor, ona mora biti inspiracija, stabilnost, razumeš? Ne. Ženska. Od njem sem začutila novo... Le, ženska, toplo, ne, hubiti ženska, ki ljubi, ne, ona se da, ona se daje, ona se daje.
se šumo na vrednje. Ne, mislim, začel. Pa kaj vidiva zadnje mečkata, no? Čekali rekviziti, kakor se spodobne, pa nekaj, ker je nekdo nekaj na skretu pobral. Torej jaz zdaj razajmarjam, ok. Ampak če vam je most, potem tole tukaj je z japonska secesija. Dajmo kri, baklo. A imamo vsaj kakšen svečnik v božnje? Jaz sem orodje v rokah velike sile. Našla sem, kar sem iskala. Ne potrebujem vloge. Ne potrebujem maske. Ne potrebujem kostuma. Ne potrebujem gledališča. Ne, ne, ne. Stop! Ampak to bo tako dober, to, kar bom jaz naredila, bo tako dober, da se nobemo na tem svetu še zanah ne. Už malo čokolade. Zato se izmikam lažni sreči.